Konec julija letos je točenje goriva na Petrolovih bencinskih servisih za paraplegike postalo veliko lažje in hitrejše. Slovenska družba Petrol je svoje bencinske servise opremila s stalnimi oznakami, ki paraplegike vodijo do točilnega mesta, kjer jim pri točenju goriva pomaga uslužbenec bencinskega servisa. Gre za svetovno inovacijo, se pravi, noben bencinski servis na svetu še tega nima. Gre pa samo za pomoč paraplegikom, da jim ni potrebno iti ven iz avta, ko se odloča, da bo tanka na bencinskih servisih, ampak preko številke, ki je natisnjena na naš agregat, pokličejo uslužbenca na bencinske servisu, katero seveda potem uslužbenec bencinskega servisa z veseljem pomaga pri točenju goriva in pozneje tudi seveda pri plačilu. Na teh točilnih mestih je mogoče natočiti vse vrste goriva. Plača za plačilno kartico, navadno mora zaupati PIN kodo našemu zaposlenemu. To se pravi, bo treba naprej zamisliti, da bomo imeli nek prenosni POS terminal, da bo lahko paraplegik sam vtipkal, bom rekel, svojo PIN kodo. Poskusno bomo to že naredili letos, da vidimo, kako gre, in potem bomo v večino bencinskih servisov, kjer je največji promet za paraplegiki, bomo poskušali tudi opremiti. Pričakujem, da bo tudi v prihodnje še kakšno gesto podoben bencinski servis opravil, da ne bo samo družba Petrol tista, ki bo v tem primeru do storitev družbeno odgovorno podjetje. Stroški te inovacije so zanemarljivi, pravi predsednik uprave Petrola Tomaž Berločnik. Zamisel za pomoč invalidom pri točenju goriva se je porodila v sklopu Petrolovega projekta Prima Ideja, s katerim spodbujajo vse zaposlene k iskanju novih rešitev za izboljšanje svojih storitev. Nekako je bilo treba razmišljati o tistem primarnem problemu, kako pravzaprav si en invalid natoči gorivo na našem benzinskem servisu. Prima Ideja je sistem. To pomeni, da obstaja določena komisija, ki vse ideje pregleda, jih obravnava in dodeli določene statuse od Prima Ideje, inovacij in podobno. Čez ves ta sistem je tudi ta moja Prima Ideja odšla, bila na koncu tudi nagrajena in seveda tudi implementirana. Je pa vse skupaj trajalo recimo leto dni. Ni mi všeč, da je to navadna številka, ampak bi bilo boljše, če bi bila številka brezplačna, se pravi 0,80. Tako da mislim, da je to ena majčkena napakica v sistemu, drugače pa to zelo dobrodošlo in mislim, da bo veliko invalidov to koristilo.